že, mislim, da je že peto leto organizira kulturno društvo Pred Možic, ki je eden od največjih uličnih gledališč v Sloveniji. V času mednarodnega uličnega festivala Ana Desetica, ki poteka v Ljubljani in kasneje potem se preseli na Lent, da tudi nekaj predstav organiziramo v Kamniku, ker je pač sedež kulturno društvo Pred Možic in se nam zdi prav, da pripeljemo nekaj teh res izvrstnih uličnih umetnikov tudi v Kamnik. Zakaj ste se pa odločili letos prav za Samčev predor? Samčev predor mislim, da je en boljši prizorišč v Kamniku, tudi na festivalu Kamfest ga bomo precej porabili letos. In tak svoj vrsten ambijent daje, tako da te dve predstavi danes in jutri zjutraj bosta tukaj, ta večja, Iberflus, pa žal se mora iti pa na eno večji prostor, ker je res tako ogromna predstava, tak špektakel, da mora imeti ogromno prostora okrog, tako da ga zdaj celo, najprej smo mislili, da bo za policijsko postajo Kamnik, zdaj pa se celo seli na zadnje parkirišče za dom kulture Kamnik, ne. Kar je malo škoda, ker ne nazadnje je to le namenjeno ohranjenju starega mestnega jedra, ampak več kulture tudi ni predaleč od tega. Hvala.